Najlepša hvala, ker ste se odzvali vabilu na današnji Maxi klub. Govorili bomo o zakonu o športu. Po januarju lanskega leta ponovno. Zakaj tako, bomo v nadaljevanju izvedeli. Ministrica dr. Maja Makovec Brenčič in predsednik Olimpijskega komiteja Bogdan Gabrovec. Pa da ne bi kar dal besedo gospe ministrici, zakaj tako dolgo razpravljamo o zakonu, pa kaj prinaša točke. No, kot veste, je tisti sedaj veljavni zakon nastal že leta 1998. Torej pripraviti nov zakon, ki v resnici umešča nekaj novih konceptov, predvsem pa aktualizira trenutno stanje in vrsto tudi razvojnih momentov, ki so se v tem dolgem obdobju zgodili, ni tako enostavno in preprosto tudi potrebuje premislek. In zato tudi hvala vam kot pobudniku, da smo tudi danes lahko tukaj, da širše predstavimo, kaj zakon prinaša, predvsem pa na kakšen način je pomembno, da ga znamo in seveda tudi želimo izvajati. Naj povem, da je malce daljše obdobje usklajevanja tega zakona tudi plod ali pa kar konstruktivna posledica tega, da smo res želeli vključiti vse deležnike, da je potekala vrsta posvetov, da ste tudi vsi vi tukaj, vas vidim kar veliko takšnih, zelo konstruktivno sodelovali pri pripravi. Od seveda predstavnikov civilnega dela, športnega in aktivnega dogajanja v Sloveniji, do seveda vseh strokovnih in resornih ministrstev, ki smo morali na nek način znati povezati veliko področij, ki se jih zakon dotika. In zato tudi ni tako kratek čas, ampak malce daljši, morda tudi iz razloga, da so nekatere rešitve potrebovale vrsto premislekov, tudi usklajevanj, pa tudi iskanj rešitev. Je pa tako, da smo zakon tudi že predstavljali na lokalnih ravneh, da so bile lokalne skupnosti tudi vključene, da so bile vključene seveda zveze, seveda ves čas je bil z nami tudi Olimpijski komite in seveda strokovni svet z vsemi svojimi člani, ki prezentirajo praktično, lahko rečem, celotno športno srenjo v Sloveniji. To niso opravičila, to so dejstva in seveda, kot rečeno, premislek po takšnem obdobju je bil potreben, pa tudi seveda vizija za naprej. In če naj kaj poudarim, kaj prinaša zakon, ker je bilo tudi to vprašanje, predvsem ima osnovni namen povečanje dostopnosti do športa in gibalnih aktivnosti za vsakega državljana. Hkrati povečuje preglednost in spodbuja tudi razvoj znotraj posameznih akterjev v športu, da se porabljajo ne le samo z vidika namenske rabe in ciljnega namena javnih sredstev, ampak tudi v resnici namenjajo vsa javna sredstva tako, da dosegajo čim večji del slovenskega prebivalstva in hkrati seveda vpenjajo tudi čim več sklopov športnih aktivnosti, ki jih poznamo in jih tudi zavajamo v zakonu. Predvsem pa se osredinja na novo, in ta del smo morda tudi najdlje usklajevali, na kakovost strokovnega dela v športu. Tukaj vemo, da je v tem obdobju od leta 1998 naprej nastalo vrsto novih dognanj, tudi seveda vedenj in videnj, kako na posameznih področjih športa naprej, še posebej, ko gledamo posamezno disciplino, imamo tukaj seveda vrsto napredkov, tudi vpliva mednarodnih zvez, tudi vpliva mednarodnih standardov in zato je bilo potrebno seveda pogledati precej globoko tudi v to, kako dosegamo kakovost strokovnega dela v športu in zato tudi nekaj novih rešitev. Hkrati je bilo potrebno tudi udejanjiti ne le samo pravice športnikov, ampak seveda tudi njihovo zaščito. To je eno od poglavij, na katerega nas je tudi varuh oziroma varuhinja precej dolgo opozarjala. V Sloveniji tega momenta nismo še umestili na način tudi v zakonodajno podlago, kot bi bilo to potrebno, čeprav vemo, da imamo varuha in da zdaj že ta deluje in je tudi prav varuha športnih pravic in seveda, da znamo tudi to povezati predvsem s področjem otrok in mladih, ki so v športu in ki so še posebej aktivni v posamezni disciplini, tudi tako, da se ureja prestope, da se korektno ureja njihove pravice, tudi zaščito od zdravstvenih torej storitev do seveda tudi načina, kako mora klub oziroma zveza ravnati seveda s posameznim otrokom, mladostnikom.
No in nekaj, kar je tudi morda sosledje temu, je tudi večja teža inšpekcij, kar mislim, da je prav zato, da se učimo, da si svetujemo, da se spoznavamo tudi s težavami, ki nastajajo na področju športa, torej ne, da gradimo samo na nekih sankcioniranih, ampak predvsem, da skozi svetovanje, opozarjanje in hkrati seveda tudi pripravo tega, kako reševati posamezne probleme v športu, tudi inšpekcija dobi svojo večjo težo in doprinaša k večji kakovosti izvajanja vsega, kar in čemur je šport v Sloveniji namenjen. Seveda tukaj govorim od široke palete športa za vse do seveda na koncu vsega, kar vrhunskega doživljamo, tako rekoč že zadnjih tednih vsak dan, ne, in res naj tudi na tem mestu še enkrat iskreno čestitam Ilki, da nas je spet tako razveselila, tako na nek način pričakovano, nepričakovano, še posebej z zadnjim dosežkom, pa tudi zdajle slišim, da je bila vožnja dobra, da smo sicer močno navijali, kakšen bo pa končni izplen, pa verjetno zvemo kmalu. Hvala lepa. Mogoče Bogdan v nadaljevanju, kako je bil Olimpijski komite vključen, bilo je tudi nekaj nasprotovanj na sejah, iz katerih sem poročal, tako da mogoče pozitivne in negativne stvari, ki so nastajale v tem procesu. Ja, najprej lep pozdrav vsem skupaj, predvsem spoštovani ministrici. Jaz se ne bi oziral toliko nazaj, ker je to nastajanje zakona nastajalo pač tako, kot je nastajalo. Morda iz današnjega pogleda celo, da je bilo celo potrebno, da tako dolgo nastaja. Morda bi se osredotočil samo na tisto, kar je bilo večkrat na nek način po domače rečeno predebatirano, pa še morda ni čisto po meri športa. Ker pa sem se danes odločil, da začnem z pozitivnimi zadevami, ne, bom tiste delno negativne prihranil na konec te naše razprave, po vsej verjetnosti, še posebej zaradi tega, ker sem bil danes zelo pozitivno presenečen, to sem prej povedal tudi ministrici, na Ministrstvu za finance. V 2-urni razpravi, ne samo o tem zakonu, ampak o ostali problematiki financiranja slovenskega športa, smo prvič naleteli na zelo pozitiven odziv. Jaz temu pravim, ni bilo na prvo žogo ne gre, ne, ker do zdaj v večini primerov, kar se finančne ministrstva tiče, da ne bom kaj drugega rekel, je bilo to tako, ne, da je bilo pač rečeno ne gre zaradi takšnih in takšnih predpisih, ki smo jih sami predpisali ali pa jih je predpisala v tem času, ko smo člani Evropske skupnosti, pač Evropska skupnost. Če zakon razdelimo na področja, ne, bom jaz takole šel po vrsti in mogoče me bojo sodelavci popravili, če bom kaj narobe rekel. Mi smo zadevo primerjali takole, oziroma smo si nekako zadali cilj, da ugotovimo, kaj je slabega, dobrega ali pa povprečnega v veljavnem zakonu, ki bo skoraj doživel 20. obletnico, kaj je bil predlog Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport in pa kaj je bil predlog Olimpijskega komiteja Združenja športnih zvez. Na koncu koncev imamo neko zavezo do skupščine iz lanskega leta, da pač zagovarjamo tista stališča, ki jih je, mislim, da z dvema zdržanima glasovoma skupščina Olimpijskega komiteja potrdila. In sicer moram takole reči, kar se športnikovih pravic in vsega tega, kar se okrog športnika dogaja, je zadeva popolnoma usklajena, se pravi na obeh straneh. Športne prireditve, se pravi seznam prireditev, razširitev seznama po dodatnem usklajevanju tudi popolnoma usklajeno. Razvidi, ne, za razvide vemo, kaj so, enako usklajeno, malo bom pohitril zadevo, varuh športnikovih pravic enako, pristojnosti ali pa obveznosti, dolžnosti Olimpijskega komiteja Združenja športnih zvez tudi v celoti usklajeno, sistem usposabljanja usklajeno, potem statusne pravice, ki v starem zakonu ali pa sedaj veljavnem zakonu
kot izjemne pokojnine niso bile predvidene, sicer nekaj malega je v enem drugem zakonu, ampak to vemo, kako je razmerje, pa ne bom dal primerjave, ker ne bi zahajal na to področje. Se pravi, izjemne pokojnine za medaliste iz olimpijskih iger in pa svetovnih prvenstev, olimpijskih disciplin je bilo to naše stališče upoštevano in je v celoti usklajeno. Potem so statusne pravice pri upravljanju mature, da se dela in pa izvaja v 2 delih in v 2 zaporednih rokih, kar je tudi velika pridobitev za športnike tega ranga, upoštevano in usklajeno. Potem brezplačno izobraževanje, ki prej ni bilo predvideno, zdaj govorimo o tistih zadevah, ki v sedaj veljavnem zakonu niso upoštevane, novem pa so eksplicitno nove. Se pravi, da je brezplačno izobraževanje predvideno za dobitnike medalj iz olimpijskih iger, svetovnih prvenstev in pa Bloodkovih nagrajencev. No, zdaj pa prihajamo na tisto področje, ki je malo manj usklajeno ali pa še neusklajeno. Pa bom začel z najbolj lažjo zadevo, ki se da urediti ali pa tudi ne, sestava Strokovnega sveta Republike Slovenije za šport. Prepričani smo, da je 6-članska zastopanost napram našemu predlogu 7-članska premalo karakteristična za to, kar Olimpijski komitej Združenja športnih zvez v slovenskem prostoru predstavlja oziroma ne odraža prave krovnosti v tem kontekstu. Pa ne bom rekel, da na tem vztrajamo, ampak tu imamo različna stališča. Ministrica je prej povedala, da je zakon takšen, kot je zdaj napisan, tudi tako napisan, da upošteva strokovnost in pa seveda to celo povečuje. Seveda licence, ki pa so en del, bom rekel, tega, pa niso zakonsko opredeljene v tem našem predlogu. Sicer so opredeljene, da da so v pristojnosti nacionalnih panožnih športnih zvez. Mi še vedno razmišljamo in smo prepričani, da ne glede koliko spoštujemo naše članice, da je zelo težko, da napišeš toliko korektna pravila usposabljanja sam sebi in da je to bi bilo boljše in pa seveda primernejše, če je to v ingerenciji ali pa vsaj v delni ingerenciji ali pa neki kontroli Olimpijskega komiteja. In pa seveda to, kar je že 18 let ali pa še več, nočna mora, to so pa nočna mora pri zdravstvu, zdravstveni pregledi. V sedanjem zakonu in pa v dopolnitvi zakona o zdravstvenem varstvu, še vedno sedanjem, so predpisani obvezni preventivni pregledi. Te zdaj nov zakon opredeljuje v sklopu sistematskih pregledov, ki bi naj bili pridruženi tako zvanemu sistematskemu pregledu od osnovne šole do fakultete, kar je sicer primerna rešitev, ne pa najboljša, ker če bi tam zraven pisalo obvezni, potem bi to bila tudi zaveza za zdravstveno zavarovalnico, da ta sklop pokrije seveda malo drugače, kot se to pokriva zdaj. Vemo, da imamo velike probleme na tem področju. To je to. Mislim, da smo zelo blizu in da na nek način ni ovir. Vse tisto, kar je pa vezano še na oziroma na tista področja, ki pa morda niso tudi čisto takole, kot je bilo globalno stališče zadnje seje izvršnega odbora, je pa seveda šport za vse, ampak verjetno bo o tem govora potem tudi malo kasneje. S tem bi jaz zaenkrat končal. Hvala lepa. Mogoče še vprašanje, kako boste usklajevali, pa kako se bo te stvari, ki niso usklajene, prenesle v zakon? Ja, zdaj bo malo težje, ker je zadeva že v državni proceduri, kot temu rečemo. Vlada je nek osnutek sprejela, sicer v aprilu ga bo že predlog sprejela, malo ga je odložila. Ja. Vlada je predlog zakona sprejela, kar pomeni, da gre v parlamentarno proceduro. Da ponovim, vlada je torej predlog zakona sprejela, ga posredovala v parlamentarno proceduro in v prvem delu aprila že pričakujemo prvo obravnavo na matičnem odboru, potem od tam naprej javno razpravo in obravnavo, upamo, na majski seji. No, z ozirom na to, da je to dejstvo, potem vemo, da je postopek, če še hoče kaj spremeniti, samo preko amandmajev in seveda zelo fajn pa je, da se z amandmaji, če jih vložijo tudi poslanske skupine, predvsem vladajoče koalicije,
dobijo podporo na matičnem ministrstvu. To je čisto logična zgodba, ker če ne je potem lahko večja težava. Mi pa ne bi želeli, da zakon o športu postane poligon za kakšne že morda predvolilne zgodbe naslednjega leta. Več volitev v drugo leto namreč, a ne. Hvala lepa. Zdaj bi dal besedo varuhu športnikovih pravic, Rožletu Prezlu. Jaz bi prvo rad povedal, da tukaj sem danes v dveh vlogah. Ena je kot varuh športnikovih pravic, drugo je pa na prošnjo Kluba slovenskih olimpijcev in slovenskih vrhunskih športnikov, da predstavim še njihovo stališče, kajti pa če začnem prvo za športniki, ker pač se mi zdi to pomembno. Moram reči, da vrhunski športniki in tudi bivši vrhunski športniki smo bili vključeni v pogajanja, kar se moramo v bistvu res zahvaliti ministrstvu, da nas je poslušalo. Imeli smo 2 srečanja, kjer smo uskladili naše želje za možnostmi in mislim, da smo tudi zelo dobro sodelovali in tudi zelo veliko stvari, ki smo jih športniki pričakovali, da jih država za nas uresniči, smo jih tudi dosegli. Predvsem bi tukaj na tem mestu rad izpostavil to zaposlovanje usposobljenega kadra. To je zdaj zelo pisano na kožo tudi vrhunskim športnikom, da bojo le-ti ostajali po svoji karieri v športu in da bojo lahko tudi znotraj športa v dejavnosti ali pa v panogi, kateri so dosegali vrhunske rezultate, tudi to znanje prenašali na mlajše generacije. Sicer na tem mestu bi radi tudi upozorili na to, da upamo, da ko se bojo delali kriteriji za zaposlovanje, da se bo pač tam tudi to upoštevali, da ne bomo potem tam zaradi postavitve kriterijev pa izpadli. To je recimo ena taka zelo pomembna stvar in tudi to, kar je zelo pomembno, zakon uvaja v bistvu, če lahko temu rečemo, tretjo kariero, se pravi, to je ta druga kariera je po zaključku kariere, tretja pa pač jaz imenujem, to je tista, ki se športnik upokoji, tako kot vsi državljani, tako da vsi ti vrhunski športniki, ki so Slovenijo predstavljali na najvišjem nivoju in osvajali medalje, bojo tudi s tem zakonom pridobili neke pravice, ki jim bodo prišle v, rečemo, za prav, ko se upokojujo. Kar se pa tiče varuha športnikovih pravic, moram tudi reči, da sem zelo vesel, da sem bil vključen predvsem v to področje, se pravi urejanje pravic športnikov. Varuh se bo po zdajšnjem statusu deluje znotraj Olimpijskega komiteja z zakonom, če bo sprejet v taki obliki, kot je, se varuh seli pod ministrstvo, kar do neke mere bo še okrepilo moč varuha. Predvsem pa, kot je bilo že omenjeno, v teh 2 letih in pol sem se kar veliko srečaval z problemi športnikov. Moram reči, da pa tukaj bi še enkrat to rad poudaril, ker se mi zdi izredno pomembno tudi za državo in za Olimpijski komitej in za vse športne organizacije. Varuh ni tisti, ki je odvetnik športnikov, ampak je tisti, ki športnikom pomaga. In v bistvu doprinaša v celoten sistem športa neko večjo dodano vrednost, ne samo pri reševanju težav, se pravi, ne govorimo samo o reševanju sporov, varuh tudi za te reševanje sporov ni pristojen, to so arbitraže in drugi organi, ampak predvsem tem, da športnikom pravno svetuje, jih usmerja in pa tudi za njih pridobiva določene informacije, kajti moramo vedeti, športniki nimajo časa niti neznanja, mogoče zaradi neizkušenosti tudi, in da se jim pol v tem športnem okolju zagotovi vsaj neko dostojno varovanje teh njihovih pravic. Po drugi strani, kar se mi zdi pa zelo pomembno in tudi pri tem zakonu se je to do določene mere upoštevali, je pa to, da s tem, ko se športniki obračajo na varuha, vodim statistiko ali pa dobivamo vsaj na podlagi primerov neko podlago za argumentirano nastopanje napram državi ali pa napram športnim organizacijam, kaj sploh so športnikov, katere probleme sploh imajo športniki. Tukaj bi rad izpostavil predvsem problem nadomestil, ki so se v preteklosti so bile pereč problem ali pa so še, nekaj tudi odškodnin. Na tem mestu zdaj zakon to ureja v 34. členu, zdaj po mojem mnenju odškodnine so primerno urejene, smo nekako dosegli nek dogovor, ki se meni tudi zdi osebno zelo primeren. Zdaj, kar se tiče nadomestil, tukaj malo bolj odprto vprašanje,
Sicer jaz lahko izpostavim moje osebno prepričanje, da jaz sem načeloma proti nadomestilom, vendar pa tudi mislim, da ne glede na ta osnutek, ki je zdaj ga vlada potrdila, jaz mislim, da je še nekaj časa in smo tudi z ministrstvom našli zelo dobro rešitev, kjer mislim, da bo nekako salamonska rešitev, da tiste zveze, ki imajo to urejen, bojo sicer v določenih rečemo, omejitvah to lahko še naprej izvajale. Za večino športnikov in tudi za večino primerov, s katerimi sem se jaz srečaval, pa v bistvu problem nadomestil ne bo več problem. Tako da to je recimo, se mi zdelo zdaj tukaj zelo pomembno, da izpostavim. To sta rečemo iz vsega področja dve najbolj pereči ali pa najbolj izpostavljeni temi. Tako da če bi pa še kakšno vprašanje vezano na karkoli, sem pa pač seveda na voljo. Hvala lepa, pa mogoče kar mikrofon, če predaš Janezu Sodržniku, podpredsednik OKS-a, tudi predsednik Združenja športa za vse oziroma organizacije, ki ima ta del športa pod svojim dolžnikom. Prosim za komentar zakona oziroma postopka. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. No, najprej priznam, da sem presenečen, ker nisem predvideval, da bom takoj na začetku govoril, sem čakal malo na kasneje, ampak v redu. Najprej majhna kritika na organizatorja. Namreč predsednik Bogdan Gabrovec je predsednik organizacije, ki nosi ime Olimpijski komitej Slovenije Združenje športnih zvez. Prosim bodoče, da se tega držite. Jaz namreč predstavljam ravno kot prvi podpredsednik ta drugi del, to je Združenje športnih zvez. Zakaj sem zmeraj zelo hiter pri opozarjanju na to? Ker se dostikrat nekako pozablja, da imamo v Sloveniji, seveda tudi v naši organizaciji, dva stebra. Ne? In jaz seveda sem tu, rekel, advokat tega drugega stebra ves čas. Takšno, rekel, ravnanje sem zavzel tudi pri usklajevanju zakona. Bil sem tudi, oziroma sem še član medresorske vladne skupine za to področje, za pripravo zakona o športu in moram reči, da je bilo ogromno energije pa enega tudi truda vloženega v usklajevanje zakona. Z obeh strani lahko rečem, da so bila velika prizadevanja, da smo prišli do nekaj zelo dobrih rešitev. Mogoče resnici na ljubo bi to dopolnil ministrico, zakaj se zakon tako daleč vleče, pa smo mogoče že malo pozabili. Veliko časa smo seveda izgubili zaradi države, ker je vmes smo uspešno menjali par ministric, ne? In v bistvu ministrstvo slabo leto ni funkcioniralo. Mi preprosto nismo imeli dobrega sogovornika, da bi lahko peljali proceduro naprej. To so pač neka objektivna dejstva. Mislim, da smo s prihodom sedanje ministrice dost učinkovito nekako zastavili delo in v bistvu v relativno kratkem času prišli že do predloga, ki je bil lansko leto, kot je predsednik povedal, na skupščini naše krovne organizacije tudi nekje sprejet. Žal moram reči, da se potem zgodil en vakum, ko skoraj pol leta nismo sploh vedeli, kaj se zakonom dogaja, da na tudi mojo ali pa na našo presenečenje tudi pravzaprav do zakona nismo nekaj, rekel, mogli priti. Zato moram reči zelo kritično z tega mesta, da se mi zdi, da na koncu ta potem cajtnot, v katerega smo bili porinjeni, ko smo praktično mogli z danes na jutri dati pozitivno mnenje, da je šel zakon na vlado, se mi zdi, da ni v redu in da smo tu mogoče torej izgubili priložnost, da bi kakšno od tistih stvari, ki jih je prej so bile navedene, še v tej fazi uskladili. No, zanesljivo se pa zgodilo to, da so nekatere stvari, ki so bile že usklajene v tem besedilu zakona, ki je zdaj že pasiral vlado, izpadle. Sam sem v glavnem bom opozoril na dva sklopa vprašanj, s katerimi recimo osebno, pa tudi kot bi rekel nekje odgovoren podpredsednik za to področje nisem zadovoljen. Prvič se mi zdi, da smo premalo dosegli na področju zagotavljanja boljših pogojev za organizirano lokalno športno sfero, če tako rečem. Mi smo si ves čas, osebno sem si sam in tudi kolegi zelo prizadevali, da bi v zakon zapisali neke bolj obvezujoče stvari, ko gre za lokalne športne zveze, govorim na relaciji do občinskih oblasti. Do tega, da bi bili soglasodajalci pri sprejemanju letnih programov športa, do tega, da bi imeli zapisano noter, da so občine
dolžne skrbeti za lokalne športne zveze. Skratka, par teh rešitev je bilo, ki so bile čisto na koncu potem črtane. Jaz seveda razumem argument, da so občine proti, vendar vnaprej sprejeti tezo, da bo zadeva šla na ustavno presojo, če bomo to zapisali, se mi ne zdi smotrno, ne? Ker jaz si predstavljam, da zakon pišemo za naslednjih 15-20 let in s tem nekako sledimo viziji, ki si jo zamislimo, ne? Tudi skupaj. Se pravi, da zapostavimo okvirje tako, kot mislimo, da bo za šport bolje, ne tako, kot bo za državo pa za birokrate oziroma za občinske birokrate bolje. Jaz sem pač tu zagovarjam šport, ne? In se mi zdi, da smo tu bili premalo ambiciozni, no? Da bi tu lahko malo več dosegli. Zdaj je seveda tu praktično ni možno nič spreminjati. In drugi sklop, ti si že povedal, da sem danes tu v dveh vlogah seveda. Mi smo v dogovoru pred letom dni, lahko celo rečem na pobudo ministrstva oziroma direktorata, dosegli z vsemi zvezami športa za vse, ki so v Sloveniji, se pravi Fitnes zveza, Sokolska, Športna unija, Romska športna zveza, Planinska zveza, Združenje upokojencev Slovenije in vsi, ki smo združeni v forumu športa za vse, smo imeli zelo dolge strateške pogovore, na koncu smo se mi strinjali, da je za državo bolje, če ima enega sogovornika na tem področju. Ne pozabiti, pred letom dni je bila situacija precej drugačna v tej državi. Pri zakonu so bili ključni problemi ti, da na ministrstvu so imeli neizmerno velike pritiske z strani nekaterih nacionalnih panožnih zvez, da ima Olimpijski komitej Slovenije Združenje športnih zvez prevelika pooblastila v zakonu. To je bilo temeljno izhodišče, zakaj smo si dogovorili, da gremo potem v organiziranje tega, rečemo, Združenja športa za vse, ampak z enim samim namenom, da je to skupen projekt, da je to instrument za to, da ga uporabimo kot orodje, da bomo bolje ravnali na tem področju. Naš dogovor je bil, da je zveza včlanjena v krovno organizacijo, da ni nobenega dvoma o prestižu pa o krovnosti in tako dalje, ampak da je zgolj zaradi tega, da se tiste organizacije, ki sedaj že upravljajo to področje, ki delajo na področju športa za vse športne rekreacije, da tudi organizirano sodelujejo pri nadaljnjem, predvsem pa je to vezano pri nadaljnjem ravnanju, ko gre za strokovno usposabljanje. Tu pa pridemo do konkretnega problema, tu pa seveda pridemo do tega, kdo bi bil nosilec te, bom rekel, pravice, ne? Ker zdaj veste, da smo šli z zakonom v deregulacijo in da bomo zdaj imeli 5 temeljnih programov in da na našem, če tako rečem, pogojno področju sta športna rekreacija pa šport starejših. In to je v bistvu problema, ne? In da smo si do konca jasni. Zveza je bila narejena samo zaradi tega, ker je bil takšen dogovor z direktoratom. Zdaj, če tega v zakonu ne bo, jaz sem že povedal in ministrici, in pri nas v organizaciji, in tudi vsem drugim akterjem, mi ne bomo verjetno te zveze imeli. Zakaj bi jo imeli? Ne? Samo zaradi tega, da bo mogoče komu dober izgovor, da skaj ne moramo narediti, ne. Se pravi, zakon kot tak bo šel zdaj v proceduro v roku meseca dni, vloženih je nekaj amandmajev na ta zakon in v parlamentarni proceduri si predstavljam, da bo sledila, kot je rekla ministrica, javna obravnava in če bo koalicija oziroma poslanci skozi odbor ugotovili, da so nekateri amandmaji v redu, jih bojo sprejeli, se bo zavrnili in bo stvar končana zelo hitro. Tako da mi bomo imeli v vsakem primeru, mislim, da zakon pred poletjem pod streho. No. Hvala lepa, odgovor takoj ministrice. Država bo imela zakon in predvsem vsi prebivalci Slovenije, ki pa seveda sodijo v zelo različne aktivnosti znotraj športa in športnih dejavnosti. Zakaj pa je to pomembno in zakaj pravzaprav je potrebno pa vendarle nekaj pojasnil? Bom kar zadnjo temo začela. Amandmaji se seveda vlagajo po postopku šele, ko seveda najprej matični odbor, potem pa javna obravnava in tako naprej sledijo ustrezni proceduri. Torej amandmajev tako ne more še biti. To je prvi del zgodbe. Drugi del zgodbe je, da postopkovno je seveda zelo pomembno, da sledimo običajni proceduri, zato tudi javna obravnava, kar pozdravljamo, kar je prav, da vse segmentne skupine, ki predstavljajo deležnike v športu in športnih gibanjih, seveda povedo svoje mnenje, ker je res to zakon vseh nas.
Torej ne samo ene skupine in ne samo enega področja športa. Šport za vse vključuje 5 področji. 5 področji. 2 področji sta v resnici športna rekreacija in pa seveda šport starejših. Ključ, ki pa ga želimo spodbujati skozi zakon in zato je tudi tako pripravljen, pa so seveda tudi področja prostočasne vzgoje otrok in mladine, kar mislim, da je naša skupna baza in prihodnost, obštudijska športna dejavnost in seveda športna vzgoja otrok in mladine s posebnimi potrebami. To je šport za vse in tako je tudi definiran. To je tudi odgovor vsemu temu, kar je Janez ravnokar predstavil, torej gre za širino vsega, kar počnemo na področju športa za vse in ki seveda mora potem tudi povezati vse in mi kot pripravljalci zakona moramo skrbeti seveda za vse, ki se ukvarjajo na tem področju s kakršnokoli športno aktivnostjo. Zato je tudi prav, da se, kolikor govorimo o športni rekreaciji, ker ta pojem zelo generično uporabljamo, zavedamo, da seveda sodi v področje celovitega športa za vse, ne le športna rekreacija, ampak seveda vse to, kar sem naštela. In od tod tudi razmislek, kako naprej. Torej skrbno do vseh teh segmentov in ne samo do nekaterih, kaj pa se bo seveda v postopku parlamentarne razprave, javne razprave in seveda odločanja dokončno v parlamentu zgodilo, je pa odločitev poslancev in poslank. In to bomo spoštovali. Kar pa je še pomembno poudariti ob tem, kar je Janez izpostavil, je pa seveda dejstvo, tak rahel očitek sem zaznala, da pol leta nič ni bilo v zakonu, to sploh ni res. Namreč ministrstvo je kot zakonodajalec, kot pripravljalec zakona bilo tisto, ki je moralo medresorsko uskladiti številna področja. Namreč zakon o športu, kot sem prej povedala, vsebuje tako delovnopravni vidik, kot vidik usklajevanja zdravstva, kot vidik financiranja, kot vidik posameznih delov, ki se tičejo celo okolja, tudi infrastrukture. Poglejte, ko enkrat po 20 letih pripravljamo zakon, je v resnici potreben razmislek tudi strani drugih resorjev, da ne bomo na koncu ugotovili, da nekaj ni izvedljivo. Na primer, uporaba športne infrastrukture, očitek je bil lokalne ravni. Ravno nasprotno. Danes zakon prinaša predlog, da se vsa športna infrastruktura in predvsem programi, ki se financirajo iz javnih virov, nudijo Slovenkam in Slovencem brezplačno, ker so financirani iz javnih sredstev. Vsaka lokalna skupnost, občina, ki je sofinancirala ali financirala, ali je država neposredno financirala kakršenkoli športni objekt, mora torej zagotoviti, da se čim več prebivalstva ukvarja brezplačno s kakršnokoli športno gibalno aktivnostjo. To bomo podpirali tudi vnaprej, kajti s tem sledimo tudi ciljem nacionalnega programa športa. To je, da je naših 70% Slovencev in Slovenk športno gibalno aktivnih. Hkrati imamo zelo pomemben doprinos tudi na lokalni ravni in sicer skozi letni program športa. Zakaj? Zato, ker zakon predvideva, da tudi do lokalne ravni sredstva pridejo mnogo prej, kot bi prišla sicer oziroma prihajajo danes, ko smo zavezani v resnici nekim postopkom in normativom, ki so, lahko rečem, že postali neživljenjski. In zato je zakon bilo potrebno tudi formalno in po upravnih postopkih pregledati na način, da bodo prinesel čim več predvsem najbolj pomembni bazi. In ta je zagotovo v lokalnem delu, pri otrocih, pri mladih, pri bazi vseh vrst, ki jo v športu vzpostavljamo zato, da lahko gradimo vse to, kar doživljamo danes z največjim veseljem vsi, ko naši športniki zmagujejo in pokažejo to, da so seveda tisti ključni ambasadorji Slovenije po svetu in tudi doma. To, da smo lahko poenotili javno financiranje na področju športa, je mislim, da tudi eden od velikih dosežkov ali pa predlogov v usklajevanjih. Kajti to ni enostavno, ko pogledamo vse vire financiranja v športu, ko vemo, da so razdrobljeni, da jih je vedno seveda v skladu z interesi in željami premalo, a vendar to recimo je eden od korakov. In pa predvsem, da res skrbimo za to, kdo je tisti, ki je ključen v vseh izvajanjih programov športa. To je posameznik, bodisi od otroka do starejšega. Torej mi rečemo od 0 do 99.
In temu je seveda namenjen zakon. Ko pa se pojavijo seveda neke parcialne pobude oziroma lahko rečemo temu tudi videnja nekaterih skupin, pa je prav, da jih skupaj preučimo. In prav je, da tudi vidimo, ali je lahko ta nacionalni interes tudi v skladu z nacionalnim programom športa in na koncu seveda s tem, kar si želimo za prihodnost športa v Sloveniji. In zato je prav, da jim tudi damo mesto. Zdaj, ali je to mesto potrebno že umestiti zakonodajno, je pa drugo vprašanje, kajti to vrstne oblike lahko živijo seveda tudi in že sedaj lahko živijo, ne glede na to, kaj je v zakonu zapisano. Kajti sam program športa nacionalni, kot seveda LPŠ, kot seveda izvedbeni del že v tem trenutku vse to omogočajo. Tisto, kar bi res želela poudariti, je, da smo gledali v zakonu, kaj bo dobrobit za državljana, kaj bo dobrobit za športnika, pa zdaj ne govorim samo o vrhunskih športnikih, ki jih ponavadi si najprej prikličemo v spomin, kaj bo dobro pravzaprav za izvajanje na lokalni ravni, predvsem pa, kar sem že poudarila v izhodišču, kako kakovostno bomo strokovno vodili, upravljali in izvajali šport v Sloveniji. Zato smo največ časa usklajevanja pravzaprav namenili predvsem področju usposabljanj in pa možnostim, ki jih je že Gašper nekaj izpostavil, in ki smo jih v resnici kar nekaj časa premlevali za to, da bi jih zastavili tako, da ne le vrhunski športniki dobijo nove priložnosti, tudi skozi dvojno oziroma po Gašperjevo trojno kariero, ampak seveda tudi vsi ostali, ki lahko skozi usposabljanja pridobijo dovolj kakovostnega strokovnega znanja za ukvarjanje z različnimi skupinami. Tisto, kar je pa pri tem morda še bolj pomembno, pa je to, da seveda je velik del odgovornosti izvajanja tega na samih zvezah. In tukaj pa je bila tudi diskusija z Olimpijskim komitejem, Združenjem športnih zvez, na kakšen način potem naprej zagotoviti, da se bodo ti strokovni elementi in standardi v resnici zagotovili. Jaz vidim v tem ključ naše prihodnosti. Če bomo kakovostno delovali vsi skupaj v športu, tudi s strokovnimi podmenami, da bodo kadri v športu, ki usposabljajo mlade otroke, starostnike, kogarkoli, tisti, ki v resnici izhajajo iz strokovnih dimenzij, potem mislim, da se ni zabati tega in pravzaprav so usposabljene tudi neke vrste nadomestilo, lahko rečemo za prej že izpostavljene licence, kajti te vemo, da so velikokrat tudi mednarodno standardizirane in da jim je potreba slediti vsaj v določenih športnih disciplinah, seveda na zelo različne načine. Torej, poudarek na kakovosti izvajanja tako z strokovnega vidika, programskega vidika, institucionalnega vidika in seveda od lokalnih nivojev navzgor. Hvala lepa. Nekajkrat so bile omenjene panožne zveze. Tukaj bi dal besedo gospodu Dobnikarju, predsedniku Atletske zveze, ene najbolj množičnih. Hvala lepa, bom stopil vsem, da ne kažem hrbet. Hvala za povabilo. Lep pozdrav ministrici in pa OKS-u. Za dodatkom seveda se popolnoma strinjam. Jaz bi najprej pohvalil sprejemanje tega zakona. Jaz mislim, da smo dokazali in bili priča enemu res transparentnemu sprejemanju, ki je seveda še v proceduri in smo lahko vsi tukaj dobro sodelovali in kar nekaj dobrih stvari je prišlo na plano. Nekaj je še neusklajenih, verjamem, da delamo v dobrobit. Predvsem bi nekaj poudaril. Jaz sem resnično začutil, da je v ospredju tega zakona materija, torej športnik. In to je ključno, okrog tega se mora vrteti. Nismo športni funkcionarji, nismo ne vem kdorkoli drug, ampak ta, kateremu je namenjen. In resno začutiš, potem mislim, da vse entitete, ki tu delamo v to, peljemo to v smer dobrega zakona. Tako da z mojega vidika, kot predsednika ene večjih zvez, moram reči, da sem do te mere tudi zadovoljen. Kot je prej Rožle poudaril, z vidika zaščite športnikov in športnic, mislim, da smo naredili kar veliko. Bi tukaj morda še z mojega stališča kot predstavnika vrhunskega športa, se pravi predsednika zveze, kjer moramo poskrbeti za vrhunski šport, bi poudaril samo, da imamo pred očmi še toliko bolj naše vrhunske športnike. Vrhunski športnik nima časa delati drugega, niti ne želimo od njega in v tistem času, ko to počne, mu moramo omogočiti, da
to dela na vrhunski način z normalnimi pogoji. Moj občutek tukaj, ko spremljam bolj od blizu in vedno bolj, je ta, da je seveda pomembno, da smo na ključnih področjih pravi ljudje, ker denarja kljub vsemu nekaj je in se ga mora pravilno upravljati. Na tem področju smo vedno boljši, tudi v Sloveniji, denarja pa nikoli ni dovolj, to je dejstvo. Zato seveda moramo z vseh strani zagotoviti, da bo tega dovolj, ne bo se pa dalo vsega pokriti. Zato še enkrat poudarjam, z normalnim, ne samo z odgovornim upravljanjem na vseh nivojih, od regionalne, najnižje ravni do državne ravni, seveda bo s tem, morda ta beseda v Sloveniji sploh se ne upa uporabljati, ampak z res transparentnim in pravičnim upravljanjem s tem denarjem za športnike in šport bo seveda tega tudi lahko tudi več. Ministrstvo je nesporno dokazalo letos, da z nekim dodatkom je tega denarja več, mislim, da moramo tukaj biti tudi pošteni do njih in jih s te strani pohvaliti. Če že ravno ga je pa manj na fundaciji za šport, tako da mi, ko potem budžete delamo, seveda gledamo skupno malho in ga potem v sumi ni več, ampak kljub vsemu ministrstvo je nesporno naredilo svojo nalogo in tukaj ministrica je ne samo držala obljubo, ampak ima občutek, da glede na to, da pokriva in šolstvo in šport in tako naprej in osnovno visoko šolstvo in tako naprej, da je ne samo ljubiteljica športa, ampak da to materijo zagovarja in jo tudi razume. Samo še en poudarek, da ne bom atletike poudarjal, ampak kar nacionalne panožne zveze. Zelo je pomembna rekreacija, zdravje in tako naprej in absolutno nesporno moramo, Slovenci smo dokazali, da smo ne samo športni narod, ampak da imamo neizmeren talent, voljo do tega, da produciramo vrhunske športnike, ampak če že druge zakoni in zakonodaja urejajo različna področja, vrhunski šport pa ne toliko, zato je ta zakon seveda zelo pomemben za vrhunske športnike, ker le te za dvojno ali trojno kariero in tako naprej je ne smemo pozabiti takrat, ko so, bom rekel, ko to niso več. In takrat mislim, da je prav, da imajo neko osnovo, da dobijo neko nadomestilo za to, da jih tudi mi, da ne bom samo o drugih govoril, da jih tudi mi zaposlimo nazaj, da v prvi meri imajo ta znanja, da so zaposljivi, se pravi, da se že prej skrbi za to, da so zaposljivi, da nekaj znajo in da lahko vrnejo temu nazaj, hkrati pa, da seveda imajo neke normalne pogoje po upokojitvi in tako naprej tudi kot vsi ostali državljani. Tako da z mojega vidika ocenjujem, da je to en kar velik napredek naprej, to, kar je pa kolega podpredsednik govoril, pa verjamem, da boste skozi morda tudi amandmaje ali pa proceduro ali pa potem s podzakonskimi akti seveda uskladili. Imel sem pa občutek, da resnično želimo narediti en korak naprej in čisto zadnja želja je še ta okrog lokalne ravni, ja, drži, zelo pomemben segment do športnih objektov, zelo pomemben segment do rekreacije, zelo hitro pridemo do zdravih otrok in tako naprej in mislim, da je prav, da tudi damo nek sistemski okvir, da ne bomo odvisni samo od tega, ali ima župan rad šport ali ne, ampak da bo to, bom rekel, v taki nacionalni zavesti, da je šport v Sloveniji lahko ena močnejših, tudi gospodarskih panog, če pa združimo zraven še turizem, smo pa zmagovalci, tako da mislim, da pa to razumevanje tu gre v to smer, tako da hvala lepa. Hvala lepa. Predsednik Zveze za šport invalidov, gospod Lazar, mogoče še komentar zakona oziroma rešitev. Lep pozdrav, pozdravljam ministrico in predsednika OKS-a. Jaz bi rad predvsem povedal, da je ta zakon za nas zelo velik korak naprej. Pa ne v bistvu v smislu samo, da omogoča športniku bi rekel nekako več statusnih pravic, ampak predvsem tam, da urejuje položaj naše zveze. Mi smo v preteklosti imeli kar nekaj težav nekako v mednarodnih krogih nekako, da povedati, da tega sistema še nimamo urejenega. Jaz se v bistvu tudi v tej priložnosti zahvaljujem ministrstvu, da je v bistvu prvič nekako pospremilo naše paraolimpice na paraolimpijskih igrah,
ker je to bil zelo velik elan za naše športnike in še danes so zelo hvaležni za to podporo ministrstva. Mi smo pri tem predlogu zakona sodelovali, so se naši predlogi upoštevali, bili so zelo v bistvu ustvarjalni in bi rekel zelo plodni ti pogovori. Predvsem je pa mi veselje tudi to, da smo skupaj z Olimpijskim komitejem Zvezi športnih zvez našli v bistvu zelo dobra nekako niti povezovanja in soustvarjamo ta šport. In dostikrat predsednik Bogdan pravi, da v bistvu delimo šport samo v bistvu v celi Sloveniji samo na šport in ne na posamezne enote, in to nam daje v bistvu neko dobro vizijo za naprej in razvoj športa. Je pa tudi to neka obveza, da mi tudi na svojem področju odpremo širše vrata in soustvarjamo v bistvu tudi možnosti in pogoje za to, da se lahko tudi drugi k nam vključijo in da dajemo tudi mi nekako drugim priložnost, da ustvarjamo skupaj ta boljši športni svet, pa čeprav je to šport invalidov. Hvala. Hvala lepa. Mogoče gospod Jagodic, na začetku je OKS tudi sodeloval pri nastajanju teh zakonodajnih procesov in tudi tega zakona, ki je še v veljavi, mogoče komentar za zaključek. Ja, res je, lepo zdrav vsem skupaj. Zakon dolgo časa nastaja in tudi z moje strani čestitke ministrici in ministrstvu, ker je bilo treba veliko stvari uskladiti, predebatirati in zlasti tudi upoštevati, ker so ambicije športa jasno iz raznih zornih kotov različne. Tako da zdaj smo pravzaprav v ciljnem šprintu, kar ne pomeni, da se ne da še kakšne malenkosti izpiliti. Jaz verjamem, da je večina rešitev dobrih. Opozarjam pa na eno zadevo, ki se mi zdi, da je lahko malo problematična, ki se veze na status športnikov oziroma na pravice športnikov iz naslova zdravstvenega varstva oziroma preventivne pravice do preventivnih pregledov, ki so zdaj v zakonu sicer pravno sistemsko zelo v redu urejene, ker napotujejo na zdravstveno zakonodajo v 68. členu. Problem se pa lahko pojavi, če bo zdravstvena zakonodaja, kjer je zakon o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju zaenkrat v obravnavi, v javni obravnavi, to uredil na drugačen način, kot si mi predstavljamo. Že doslej te pravice do preventivnih pregledov niso bile realizirane tako, kot si mi predstavljamo, iz razlogov na strani zdravstva, bom rekel, ne toliko šolskega ministrstva in finančnih zmožnosti. Če pa bo nova rešitev iz zdravstvene zakonodaje drugačna, kot je bila zdaj, oziroma bolj skopa, se pa bojim, da se zna položaj poslabšati. Jaz ne rečem, da temu bo tako, ampak bi bilo prav, da se zlasti v področju usklajevanja zakona o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju skuša najti tako rešitev, ki ne bo poslabšala pravic do preventivnih zdravstvenih pregledov športnikov. Tako kot sem jaz zaenkrat zakon gledal, teh varovalk zaenkrat ni, ampak ker je ta zakon še bistveno dlje, kot je pa naš zakon, se mi zdi, da se da to noter ugraditi, ker ne bi bilo dobro, kot rečeno, da se pravice, ki so zelo pomembne, se pravi za športnike iz naslova zdravstvenega varstva, z novim režimom poslabšajo. Jaz se zahvaljujem za to opozorilo, ker mi tudi spremljamo pripravo tega zakona. Veste pa, da na koncu moramo tudi med resorji uskladiti ne samo osnovni zakon, ampak seveda tudi vse, kar se horizontalno povezuje z drugimi zakoni, zato ker smo mi tukaj malo v prednosti in že tečemo kakšen korak pred prihajajočim zdravstvenim delom, bomo seveda zelo, zelo močno spremljali to, kako se inkorporirajo naše rešitve oziroma so v resnici kompatibilne z drugimi zakoni. Hvala ponovno za opozorilo, res je, usklajujejo se šele posamezna področja, dejstvo pa je, da bi mi res želeli, in to je tudi jasno zapisano v zakonu o športu, sistematično zagotoviti izvajanje pregledov, ker do sedaj tega ni bilo. In to je ne samo naša odgovornost, ampak v resnici potreba, tako rekoč vsakdanja potreba vsakega, ki se ukvarja športom na način, kot to pritiče. In to je
to je naša pravzaprav bila iskrena želja in tudi zelo velik boj do sedaj, iskreno priznam, tudi na področju sodelovanja z Ministrstvom za zdravje, ampak mislim, da smo na pravi poti. Mogoče bomo za kakšno minuto ali dve ministrico izgubili in sicer z dobrimi vestmi. Ilka je bila namreč druga danes, nažalost pa tudi druga v skupnem seštevku, ampak mislim, da je zasluženo kronala sezono s tem drugim mestom. Tako, ja. Vašem imenu, tako da zdaj je Ilka seveda nasmejana in tudi z mamo sem govorila in predala naš ponos in čestitke vseh, tako da jaz mislim, da je to res en lep trenutek. Hvala lepa. Mogoče Bogdan vrača mikrofon. Hvala. Jaz mislim, da zdaj na koncu ni primeren čas za bilo kakšno polemiko. Jaz bi še morda samo nekaj povedal, kar prej nisem, pa je to verjetno lažje narediti ministrstvo, ko pa da mi koga opozarjamo na to. Namreč v tistem členu zakona, ko se govori o statusu v javnem interesu in pridobitev statusa v javnem interesu na lokalni ravni, bi treba dejansko zadevo poenostaviti. Namreč tam je zdaj tako napisano, da je zadeva in je poenostavljena takrat, ko je že pridobljen status, ne rabiš vsako leto pošiljati vse zgodbe, da ne bom kaj drugo rekel, da ti zopet ustrezno ministrstvo oziroma resorno ministrstvo to prizna. V začetku, namreč mi smo predlagali, ko se nekdo registrira, da z prvo dodelitvijo javnih sredstev na lokalni ravni, kar pomeni, da je to bilo na lokalni ravni prepoznano, da je to javni interes, avtomatsko pridobi status. Ne takrat, ko se nekdo registrira, ker imamo tudi problem, pa so bili problemi, da je nekdo registriral kot gostinec športno dejavnost, pa je potem vse kaj drugo izvajal kot športno dejavnost, da se to naredi, zato ker bi to pohitrilo sam postopek, hkrati pa bi tudi hitreje prišli do tega, da bomo imeli več kot 1448 društev v javnem interesu, kar nam zdaj finančno ministrstvo očita, češ niste naredili domače naloge, niste pri teh 7500 društvih in klubih poskrbeli, da postanejo v javnem interesu, zato tudi nimate te možnosti, ali pa je manjša možnost, da se ta 0,5% donira v kontekstu dohodnine. To je res na nek način en del naše neizpolnjene domače naloge, po drugi strani pa vse poznate, klubi in društva delujejo po zelo volonterskem principu in seveda, ko jih obremenjuje s tem, da mora vso zgodbo od statuta do ne vem kaj posedovati in tako naprej, potem čakati na odločbo, na koncu tudi na ministrstvu je delo, oziroma je nekdo za to zaposlen, ko to mora delati, bi to bila seveda rešitev, ki bi pohitrila te postopke, hkrati bil pa to tudi hkrati ena vrsta nadzora, ker namreč javna sredstva se nikoli ne dodelijo, če ni programa in če ni to v tako zvanem letnem programu športa, ki je zdaj opredeljen na lokalni ravni, na državni ravni je pa to tako že znana zgodba. To je še kot ena taka sugestija, ker to pa je res lažje narediti. Ta tema se tiče zakona o društvih, seveda pa ministrstvo je tisto, ki presodi z področja, domicilnega področja, to je področja športa, ali je neko društvo v javnem interesu na tem področju. Moram reči, da to, kar je predsednik povedal, drži. Mi odobravamo največ tovrstnih društev v javnem interesu v državi in tukaj vrže malo žogico nazaj. Zakaj? Zato, ker prav ta društva imajo pa res potem priložnost, da svoje člane pozovejo, to, kar ste tudi vi že večkrat spodbudili, da se sredstva v tistem deležu 0,5% dohodninskih napovedi vračajo nazaj v to področje. Torej vsi mi imamo seveda priložnost, da kot državljani, kot občani, ki izpolnjujemo svoje davčne zaveze, seveda to tudi storimo in tukaj tudi jaz podpiram vaš in hkrati naš apel seveda, da se vračajo nazaj sredstva v to, za kar
si vsi prizadevamo, torej še več aktivnosti in možnosti aktivnosti na področju športa. Z vidika javnega interesa moram reči, da na ministrstvu to res korektno in sprotno upravljamo. Dejstvo pa je, da smo tudi kdaj že malo kregani strani Ministrstva za finance, da pravzaprav že presegamo vse na nek način dovoljene kvote, glede na to, kaj se potem, saj jih v principu ni, ampak v primerjavi z drugimi resorji smo pa mi nekaj 100% več prisotni v tem podeljevanju kot drugi. Tako da res skušamo skrbeti za šport, vendar skrbeti tudi za to, da se standardi, torej kriteriji za ta društva v javnem interesu z področja športa v resnici potem tudi udejanjajo. In tako je zgodba obojesmerna. Ko enkrat podelimo ta status, seveda je tudi dobro, da se ta status tudi uveljavlja na način, kot to zahtevajo kriteriji. Tako da je veliko dela tukaj potrebnega tudi na ravneh bodisi zvez klubov, društev, ki podpirajo vse aktivnosti. Ni enostavno, veliko spodbujevanja drugega je potrebnega. Dejstvo pa je, da mi na ministrstvu močno branimo ta steber, ker verjamemo v to, da vsako športno društvo veliko lahko doprinese na res tudi zelo majhnih krajih in tudi seveda z namenom, da se lahko potem povezujejo tudi v večje zgodbe. Bogdan Gabrovec. Še nekaj sem se spomnil, pa da ne bo narobe razumljeno, ne. Kot vam je znano, je vodilna poslanska skupina, ne, s prvopodpisanim pred kratkim vložila ponovno zakon o SOPA, ne, SOPA, nekaj takega se mu reče, o alkoholu na preditvah. Jaz bom tako rekel, ne, poglejte, mi ne bi želeli, da ta zakon o pitju alkohola na prireditvah, ker ga ta zakon o športu, ne, dosti bolj nerestriktivno predvideva zdaj, prej sprejme država kot pa zakon o športu, ne, ker potem bomo prišli do tega, ne, jaz verjamem, da bojo težave na Ministrstvu za zdravje, ne, ker je tam že bilo zdavnaj ugotovljeno, ne, kaj nepitje prinaša, ampak Kebrov zakon je dejansko omejujoč, zelo, ne, to, da lahko prideš pijan na tekmo, ne, tam pa ne smeš piva spiti, ne 2 uri pred tekmo, ne v času tekme, pa ne potem, ali pa v bližini, ne vem, kakva je ta omejitev okrog lokacije, da ne smejo lokali točiti pijače, je res dosti bolj papeški od papeža, če malo poenostavljeno to rečem, ne. In je ta rešitev v zakonu o športu zelo dobra, kot je zdaj predlagana, ne, se pravi, do tako zvanega tekmovališča in verjamete mi, ne, tudi smo imeli en razgovor pred kratkim z predstavniki invalidskih organizacij in še kom, ne, da naša kultura pitja, ne, nam kaj več od tega skoraj ne dovoljuje, ker mi si res incidentov kot športna sfera ne smemo dovoliti, ne, ker vemo, kaj incident pomeni, če imaš, dobro, saj ponovadi ni flaše piva v roki, ne, kaj drugo, ampak tudi če je samo kozarec, pa ko si nezadovoljen z odločitvijo sodnika, mu lahko ta kozarec vržeš v glavo, ne, če si precej blizu ali pa sploh v tekmovališču in da po vsej verjetnosti, ne, se bomo morali spet opredeliti tako kot ponavadi, bilo je pa zelo dobro, ne, da je prej zadeva v zakonu o športu sprocesirana, pa šele potem ta zakonodaja, hkrati pa tudi, ne, zakona, ki sta vložena na področju financ, ne, mislim, da jih je vložila poslanska skupina NSi, da tudi tam najdemo en konsenz, to je pa čisto finančno področje, ki pa se dotika športa, da bi pohitrili s tem zakonom, da bi se pohitril zakon o športu, ker potem bo lažje tudi te, bom rekel, popravke ostale zakonodaje spraviti skozi. To je nekako, bi rekel, ta sugestija. Zdaj, proceduralne dele bomo pustili institucijam, ki za to skrbijo, torej Državnemu zboru in seveda
ustreznim postopkom, ker gre za vložitev poslanskega zakona oziroma predloga poslanskega zakona, je seveda tale hiša tukaj čez tista, ki bo seveda tudi usmerjala proces. Mnenja pa poznamo tudi že iz preteklosti, da so zelo različna tudi znotraj evropskega konteksta, zelo različno se države tega lotevajo. Potreben bo konsenz, kako naprej in kaj v resnici želimo dovoliti in kaj ne. Bi pa pri tem predvsem opozorila na to, da vrednote in kultura na športnih prireditvah so ne glede na to, kaj pravzaprav je dovoljeno ali nedovoljeno, nekaj, kar mora biti prva in osnovna skrb vseh nas. In ko smo v Planici, ko smo na nogometni tekmi, ko smo na Vitrancu, ko smo na atletskih mitingih, moramo predvsem znati spodbujati vrednote, ki pomenijo ničelno toleranco do kakršnega koli nasilja, kakršnih koli izgredov in predvsem razumevanja in spoštovanja, koliko vloženega truda vsak športnik, športnica, vsakdo, ki v resnici da svoje življenje v šport, doprinese k temu, da lahko mi navijači in seveda vsi tisti, ki spremljamo šport, v tem ne le uživamo in spremljamo, ampak tudi podpiramo na način, da smo ob tem v resnici živečih vrednotah in kulturi vedenja, ki sodi na športna prizorišča in sicer v našo družbo. Jaz mislim, da je to prvina, iz katere moramo izhajati ob tem, ko presojamo vse, karkoli zakonodajnega potem sprejemamo z veliko odgovornostjo, seveda v naši državi. Zanima me, če ima kdo od kolegic in kolegov kakšno vprašanje? Sem se prej že pozanimal, sem pričakoval, da, pardon, očitno ste me prehiteli. Lep pozdrav, Katja Starejš iz Pravne fakultete, študentka magistrskega študija. S profesorjem Tičarjem delamo na projektu glede urejanja oziroma vprašanja delovno-pravnega varstva, delovno-pravnega položaja športnih trenerjev s poudarkom na nogometnih trenerjih. In glede na to, da bo zakon, da predlog zakona o športu ureja tudi deloma oziroma prinaša kar nekaj novosti, predvidoma na področju, na zaposlitvenem področju, bi imela samo nekaj vprašanj, če mi lahko mogoče malo usmerite in razložite. Prebrali smo, preučili smo predlog in pri obrazložitvi, predvsem v 59. členu, gre za posebne določbe oziroma odstope od pravila zakona o delovnih razmerjih glede pogodbe o zaposlitvi za določen čas. Ja. Žal bom tle mogel mehen prekiniti, namreč mi se pogovarjamo danes o zakonu o športu, tako da jaz upam, da lahko, da ne bomo še eno uro podaljšali, se osredotočimo, se pravi, da damo en segment vprašanj oziroma da ne bomo imeli še eno uro debate. Mi z veseljem kolegici odgovorimo pisno ali če se oglasi pri nas zelo detaljno, kajti rešitve so res nanizane in to na način, da smo uskladili več različnih možnosti za posameznika, ker ste pa omenili nogomet, je pa to zelo zanimivo, ker prav standarde UEFA in veliko drugih pravil, ki so sprejeta na mednarodni ravni, glede tega smo preučili prav z namenom, da smo ne le čim bolj sodobni, ampak da dajemo tudi čim več možnosti. In vaše vprašanje je zelo na mestu, predvsem zato, ker prinaša nekaj novega, je pa prav, da skušamo tudi vnaprej na izvedbeni ravni ozaveščati vse, kaj novi zakon prinaša. Tako da zelo hvaležni za vprašanje, ker je pomembno in je pravo. Zelo detaljno vam pa zagotovo lahko odgovorimo. Mojca Pečnik je z nami, ki se je res zelo natančno s tem ukvarjal in lahko tudi več podrobnosti glede tega pojasni, še posebej, če gre za raziskovalni namen. Hvala lepa, mislim, da bo danes tudi priložnost za to. Še kakšno vprašanje? Jaz se v cel zakon niti ne bi vtikal. Mene predvsem zanimajo nadomestila prestopi. Kakšna je zadnja verzija, pravzaprav, ki ste jo pripravili za prestop mladega športnika ali pa kakršenkoli športnika iz kluba A v klub B, ne glede na področje?
Zdaj, do 15. leta imamo prepoved, vendar pa se ureja hkrati tudi, da kar se tiče plačevanj, imamo pa seveda hkrati tudi ureditev, da klubi med seboj to uredijo, torej je dovoljen izpis in predvsem želimo tukaj nekako zaščititi starše pri tem, da imajo ne le to možnost, ampak seveda, da tudi lahko ta postopek korektno izvedejo. Zdaj seveda se pa odpira vprašanje, kako klubi med sabo delujejo, in tukaj pa mislim, da je prav, da si sledimo kategoriji standarda sprejemanja novih predlogov, ne glede na to, ali smo na strani tistega kluba, kjer športnik izstopa, ali tistega, v katerega vstopa. Tukaj imamo varuha, ki je precej časa namenil temu, da bi našli res kar se da korektno rešitev za vse in preprečili kakršnekoli možna izkoriščanja tega vnaprej. Preden dam rožleto, samo ena misel. Eno z vezami, tako ja. Jaz si ne predstavljam tega na enostaven način, en starš plača za vsak mesec vadbe toliko in toliko sredstev in če se ne strinja recimo z enim okoljem, da gre jutri to nekam drugam plačevati, se meni tukaj osebno zdi, da ga kdorkoli zakonsko pri tem opredeli, kaj tukaj in kaj ni, pravzaprav popolnoma nesmotrno. Mislim, ne vem, a za pevski zbor tudi obstaja pravilo, da moraš, če boš nehal nekje pet, ki se učil pet, je to sosednji klub tudi to plačati, ne vem. Ali pa ne nazadnje, če imamo mi v službi enega študenta, ki ga naučimo delati, a nam bo dal prestopnino, ki se bo nek drugje zaposlil, a ima to res smisel sploh v zakonu se temu posvečati. Jaz enostavno mislim, dokler mi nimamo nekega razmerja, da jaz nekaj od nekoga dobim in se s tem obvežem za nekaj, da zakon sploh, a ima sploh smisel to opredeljevati v zakonu. To je meni tak recimo ključen moteč dejavnik tega zakona. Poglejte, mi do sedaj teh pravic sploh nismo nikjer zaščitili, niti ne urejali na tak način kot sedaj. In zelo pomembno je bilo, ker poznamo primere praks, ki niso bile korektno izvedene, da smo ta osnovni zakonodajni del uskladili in v resnici smo ga res usklajevali precej časa in ni bilo enostavno. Jaz bi tukaj mogoče še dala besedo tudi našemu varuhu, zato ker so to področja, kjer nastaja tudi zanj največ vprašanj, pa hkrati, kjer je potrebno tudi zelo velikokrat izobraziti tako klube kot starše, kot seveda vse, ki ste vključeni v to, na kakšen način je prav, da se postopa. Osnovna misel in osnovna premisa tukaj pa je bila tista, ki nas je vodila, kako zaščititi posameznika, otroka, mladostnika in seveda tudi na nek način posredno gledano starše pri tem. Ja, še jaz dodam na to, zdaj, kot sem že prej povedal, pač jaz osebno sem načeloma proti tem nadomestilom. Zdaj, kot varuh sem se tu zelo veliko s tem ukvarjal, tudi moram reči, da na koncu jaz mislim, da bo nekako taka dobra salamonska rešitev. Seveda moramo pa vedeti, da zakon usklajuje različne interese, se pravi na en stran športnih organizacij, po drugi stran športnikov in pa tudi vse splošne javnosti. Tako da še tako bi povedal, ne glede na to, da so zdaj to registracijski pravilniki nacionalnih panožnih zvez že urejali, nadomestila nikoli niso bila problem v sredinah, kjer so bili normalni, razumevajoči ljudje, kjer so se lahko zmenili. Zmeraj je šlo to za neko šikaniranje ali pa nagajanje. Saj to je moja praksa, kar sem jaz doživel. In tudi iz tega vidika sem jaz tudi zdaj, ko sem pristopil do ministrstva, da to uredimo na drugačen način, iz tega izhajal, kako zaščititi te športnike, ki so na nek način, rečemo, šikanirani na tak in drugačen način, ko gre za neke spore, zamere izpred let, pa jih potem omejujejo. Tako da, če lahko povem, zdaj do 12. leta nadomestil sploh ni. Nadomestila vsa naprej so pa omejena samo na tiste športnike, ki imajo kategorizacijo. Se pravi, tudi vsi tisti športniki, ker morate vedeti še nekaj. Jaz sem tudi, ker vem, da ne moramo zmeraj vsega rešiti, kot bi sami hoteli, iz mojih primerov vedno je šlo to za tiste športnike ali pa težave z nadomestili, ne za tiste najboljše v ekipi, ampak za tistega, ta tretjega ali pa ta četrtega, ki mogoče ni mogel igrati, pa si je želel iti v drugo ekipo. No, za te športnike ne bo več problem. Se pravi, ostaja, tako kot se zdaj dogovarjamo, ostaja samo tisti, ki so kategorizirani. Po drugi strani moramo tudi, kot sem že prej povedal, ta nadomestila so do določene mere tudi vezana z pravili, ki jih urejajo mednarodne panožne zveze na mednarodni ravni in zaradi tega pač do neke mere je tu, rečemo, prošnja ali pa apel teh zvez upravičen.
je pa tako, kot sem rekel, no, teh športnikov, katerih sem jaz imel recimo 99% ali pa lahko rečem skoraj vse primere, ti športniki ne bojo več v teh primerih. Se pravi, ker morate vedeti, da za najboljšega športnika v ekipi ali pa za tistega, rečemo, ki izstopa, imajo zmeraj klubi interes, da ga vzamejo. Problem se pojavi pri tistih, ki so recimo drugi, tretji v ekipi in recimo ne more dobiti toliko priložnosti na tekmovanju, da lahko prestopi in da za njega ni nadomestila. Pa še to, tako da, in ne glede na nadomestila, tudi za te športnike, kar je pa tudi zelo pomembno poudariti, je, da športniku nikoli ne bo treba plačati nadomestila. Športnik bo vedno lahko prestopil iz društva v društvo. Relacija tega nadomestila za ta ozek krog športnikov ostaja med društvoma. Se pravi, športnik na noben način ne bo omejen. Ne, to je potem, hočem povedati to, potem, kot smo se zdaj pogovarjali, pa kot je zdaj, ne, to je zdaj, ampak po novem športnik ne bo dobil tekmovalno licenco za nastopanje v novem klubu, potem je pa to obveza med kluboma. Se pravi, športnik na noben način ni vezan, da ne bi dobil, ker zdaj je bilo problem to, pri nadomestilih je trenutno bil največji problem to, da je dobil tekmovalno licence, ker če ni plačal nadomestila, ni mogel dobiti tekmovalne licence. Zdaj pa v vsakem primeru športnik dobi tekmovalno licenco. To smo v nadzoru smo to uredili, ne, inšpektor za šport, če ugotovi kršitve določb tega zakona in to je, da pač se omejuje prestop, odredi odpravo ugotovljenih neskladij, če športna organizacija onemogoča športniku, da brez odškodnine prestopi v drugo športno organizacijo. Ma on možnost takoj izdati odločbo in mu morajo oni dati izpisnico. Tako da to je zdaj skozi nadzor in skozi inšpekcijo je to rešeno. Tako da on bo lahko šel. Ja, mi smo bili strani varuhinje človekovih pravic vsako leto v njenem letnem poročilu opozorjeni na to, da so dejansko težave, na njo so se obračali starši s tovrstnimi težavami in mi smo bili pač dolžni pač te stvari urediti. Ker dejansko so obstajali problemi in so bili otroci, ki se niso mogli pač naprej športno udejstvovati, ker jim pač klubi niso dali stisniti. Tako da urediti to smo mi... Ni malo primerov, ko so nehali se ukvarjati športom zaradi tega. Ni malo primerov, kar je pa največja tragedija. Se jaz pravim, da to sploh ni stvar tega zakona, da pravzaprav, da me nihče ne more omejevati, če nimam neke poslane pogodbe, če jaz moje obveznosti poravnam. Še eno stvar je tukaj treba zelo jasno poudariti. To niso obveznosti kluba, ampak to zmeraj izhaja iz registracijskih pravilnikov zveze. In s tem zakon zdaj omejuje registracijske pravilnike zveze, ker nadomestila niso bila problem med društvoma, ampak so bili problemi registracijski pravilniki, ker niso mogli dobiti licence, če ni plačal nadomestila. Jaz se strinjam, recimo, če za primer po zdajšnjih, recimo, zanj smo lahko brali na internetu, da so zahtevali nadomestila za 9 let stare otroke, ki so igrali v šoli. Se pravi, to je nesprejemljivo, ampak saj zdaj se to vse na zakonski ravni omejuje, da ne morejo zveze to, ali nacionalne panožne zveze tega zaračunavati. Se pravi, no, klubi. V bistvu ta nadomestilo ostane samo zgolj za tisto pik tistih najboljših športnikov, ki prehajajo recimo ponavadi in so klubi tak zainteresirani, da jih prevzamejo. Tako... Prosim? Ne, se ne plačaš, ti plača društvo, a ne da. Ja. No, ampak športnik ne bo prizadet, no, to je pomembno. Hvala lepa. To je bila tudi ena... Ja, to je bila ena tudi najbolj perečih vprašanj. Mislim, da smo zdaj dobili odgovore. Jaz bi zdaj za zaključek, ker smo že kar precej prekoračili predviden čas, dal ministrici, da pove v 2-3 stavkih to, kar je v bistvu na začetku, opozori, kakšen bo zakonodajni proces tega zakona.
Torej, kot povedano, v sredini aprila pričakujemo matični odbor, ki bo obravnaval predlog zakona, potem javno obravnavo in želimo si, da bi na majski seji seveda lahko že zakon neposredno obravnavali. Bomo navijali za to časovnico, zato da pred poletjem v resnici zaključimo ta proces. Hvala lepa. Jaz že zdaj vnaprej povem, da bomo imeli aprila podoben klub, kjer bomo predstavili zakon o fundacijah. Verjetno vmes se bo zgodilo tudi še kaj, kar bo terjalo našo obravnavo. Za zaključek bi mogoče sam pojasnil Združenje športnih zvez. Mi uporabljamo vedno dosledno skrajšavo, ki je po statutu dovoljena. Olimpijski komitej, ker imamo tudi Smučarsko zvezo, Združenje smučarskih disciplin, pa nikoli ne uporabljamo tega drugega dela. Razumemo pa, da se stoji tudi iz športa za vse. Hvala lepa, pa želim vam prijeten večer, obenem pa ministrica in gospod Gabrus boste na voljo še za kratke individualne pogovore. In najlepša hvala vam, da smo lahko danes tukaj in da ste nas povezali skupaj. Hvala vam.